Da sem z ekipo svoje ekipe zelo zadovoljen, da smo dobro šli v tekmo, da smo imeli dve priložnosti, pa se je zgodil un gol Vrdoljaka, Eurogol, potem je sodnik odpiskal en smešen penal in mislim, da un penal je tudi odločil to tekmo, mislim, da smo bili boljši nasprotnik od Dinamo in se nadejam zmagi v Maksimiru. Kaj ne rečem, mislim, da smo bili danes najmanj enakovreden nasprotnik in ne da samo, da se nismo zaslužili tog visokega poraza, mislim, da si sploh nismo zaslužili poraza, da smo dobro igrali, dobro smo se jim zaprstavili, ampak še enkrat se je dokazal, da velike ekipe zmaguje, tudi ko ne igrajo najbolj, škoda na koncu čestitke Dinamo, ampak to je šele prvi počas in upanje umira zadnje, tako da v Zagrebu bomo dalo vse od sebe in mogoče pa lahko presenetimo, kdo ve. Ja, se ne vem, tudi igralci smo se spraševali že med počasom, zakaj smo dobili praktično take naivne, nesrečne zadetke. Mislim, da so celo
prvem polčasu trikrat prišli čez polovico, pa niti niso resno ogrozili naših vrat, tako da so praktično iz nekih popriložnosti zadeli. Ne vem, nam pa žoga ni šla noter, njim je šla, mogoče bo v Zagrebu ravno obratno. Ja, normalno, mislim, mi smo optimisti, mislim, da je normalno, da verjamemo v to, ker potem nima sploh smisla, da bi šli v Zagreb, tako da že lansko leto, kljub temu, da smo imeli boljši rezultat, smo pokazali, da se tam da igrati, da smo bili prvih 15-20 minut veliko boljši. Tudi takrat, če bi začelo v tistih prvih minutah, bi se mogoče drugače obrnil, tako da mislim, da smo danes pokazali, da znanje imamo, rabimo pa mogoče malo sreče in jaz upam, da lahko presenetimo, bo pa izredno težko.